Stavbe, študijski programi in laboratoriji postane univerza šele, ko se vanje naselite študentke in študenti. Zato si na oddelku za fiziko prizadevamo, da bi vam bilo pri nas kar se da dobro in da bi se počutili dobrodošli. K temu prispevajo prijetne predavalnice, sodobna eksperimentalna oprema, kavarna, študentski klub, seveda tudi profesori in asistenti, ki si vzamejo čas za vas. Naposled je zelo pomembno tudi prijazno osebje v referatu za študentske zadeve. To okolje vidim kot nekakšno gnezdo, v katerega se naselite študentke in študenti in si poglobljeno fizikalno in matematično znanje pridobite pogovori drug z drugim. Naša naloga je to gnezdo napraviti čim bolj spodbudno, bodi si zanimivimi predavanji, bodi si z našim raziskovalnim delom. Študenti oddelek za fiziko cenijo, to vemo potem, ko nam svetujejo, kako kak predmet napraviti boljši, ali ko kot študenti višjih letnikov, kot tutori, pomagajo tistim iz nižjih letnikov. Študij na našem oddelku niso le predavanja in izpiti. Mnogi študenti se v počitnicah odločijo za prakso v kakem laboratoriju na naši fakulteti ali na katerem od bližnjih inštitutov. Marsikoga to močno motivira. Podoben učinek ima tudi študentska izmenjava ali morda gostovanje v kakej raziskovalni skupini v tujini, recimo v okviru Ameriško-slovenske izobraževalne fundacije. Vsi ti vidiki študija vas bodo oblikovali in vam pomagali hitreje najti tisto, kar vas v strokovnem smislu veseli, bodi si kot inženirje ali druge strokovnjake, bodi si kot raziskovalce. Gotovo imate veliko vprašanj. Na nekatera vam bomo odgovorili na informativnem dnevu, glede ostalih pa mi lahko pišete ali me pokličete. Pa se bom potrudil vam odgovoriti po najboljših močeh. Dobrodošli!